pred volitvami zdaj v nedeljo? No, zbor je manifestativne narave, je predvolilni tudi in je seveda tudi protest zoper dogajanje v slovenskem sodstvu, zoper krivične sodbe. In upam, da bo naslednje obdobje, ko se bo v Sloveniji izčistilo tudi to področje, da bo sodišče sodilo transparentno in da bo zopet veljalo tisto rimsko pravilo in dubio pro reo, v dvomu v korist obtoženca in da se brez materialnih dokazov ne bo dalo soditi in obsoditi. Kaj pa danes poročate slovenskemu sodstvu oziroma državi oziroma oblasti? Jaz že z dosedanjo množičnostjo sporočam, da pravzaprav ljudje se niso in se ne bodo sprijaznili s tem, da se na tak način pač pošilja v zapor ljudi in da se smo zopet priča takšnim procesom, ki imajo se znake motiva na procesu. Se bo pa te shodi še nadaljevali po volitvah, ne glede na razplet? To, mislim, prav gotovo bo nezadovoljstvo ostalo, če bo stanje pač takšno, kot je, če bo Janez Janša ostal v zaporu in ga bodo pač skušali uničiti na vsak način, se bodo ljudje gotovo temu upirali in protestirali. Upam pa, da ne bo več roka, da bo zmagala pravica in razsodnost. Ste šli kaj gospoda Janša obiskati v zapor? Ne, saj ne vem, če ima lahko obiske, mislim, da zdaj družina še pri vsem. Hvala.